Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa. Še vedno edini vdaj v plesu na slovenskih televizijah. Danes gostim Tangero, Vlasto Veselko in sedemkratnega državnega prvaka in evropskega prvaka Tijana Čehiča. Prisluhnite, kako v plesu razmišljata. Zame je ples vsak dan nekaj drugega. V tem trenutku ga vidim kot igrišče, kjer lahko vsak posameznik preigrava samega sebe, zato da raste. Ples je zame največja ljubezen in dihanje, bi lahko rekli. In že kličem en lep Tangera Živjo, Vlasti Veselko. Vlasta Živjo. Zdravo. Tangeri se kako pozdravljate nekje, ko se srečate? Zdaj v bistvu v Buenos Airesu pač je ola kot ola? Pozdrav in pa poljub na tolo stran. Kaj je to za ena stran? Okay. Se pravi, kličem ti ola in te poljubljam v vdaji Parada plesa. Je res, da ti je ena milonga spremenila življenje? Res. In sicer je bila to milonga v Ljubljani. Celo? Tako. Na taboru, to je dijaški dom na taboru in imajo tam eno dvorano, kjer še dan danes potekajo redne milonge in sicer gre za eno milongo, ki po moje že, ne vem, 10 let poteka redno v Ljubljani ob petkih. Milonga tabor, ne? In tja me je odpeljal Juri Konjar, ko sem delala v enem sodobno plesnem projektu tukaj v Ljubljani. Ker nisem z Ljubljane, se verjetno sliši. Z Majo Delakovo. Občutek je bil nor. Ne? Najprej ta strah, pa na nek način tudi omalovaževanje. Ne? Zaradi tega, ker ne vem, jaz sem vedno tak idealistična. Ne? In meni se je zdelo, da pač jaz vem, kaj ples je, kaj umetnost je. Za mene je v bistvu ples umetnost. Vedno bil, pa še zdaj ga v bistvu tak vidim. In se mi je zdelo, da me torej neki družabni ples ne more zanimati. Ne? Bila si sodobnjakina, kjer si bila nekako odvisna od sebe in svojega telesa, tu si v simbiozi s partnerjem. To je nekako drugače. To je zelo, zelo drugače in to je en velik izziv za mene. Pa mislim, da za večino ljudi, ampak ta izziv je v bistvu tudi tisto, kar pritegne. Je en zelo močen privlak, ker ti z drugim človekom nekaj skupaj ustvarjaš in to je... In ravno to je bilo tisto, kar se je tudi v bistvu na to prvo, ta prvi, v tem mojem prvem srečanju z tangom zgodilo. En fant, ki je takrat plesal že kar nekaj časa, vsaj ne, za mene je bilo to že kar nekaj časa, ne? Si je, ker je bila pač milonga bolj prazna in si je to lahko privoščil v tistem trenutku, privoščil, da je z mano samo hodil. Meni se je zdelo celo večnost. Ne? Ampak res dal je svoje, moje roke na svoje prsi, ne? In potem sva hodila. Hodila po krogu, ampak občutek je bil pa nor. Ne? Ko se, v bistvu, mislim, da sem celo zaprla oči, zato ker res nimam nobene slike, nobene podobe, samo res ta zelo močen fizičen občutek, ne? Ki je bilo ta neka povezanost. V fanta se nisi zaljubila, zaljubila si se pa v tango in šla... preveriti tango in se učiti na licu mesta Buenos Aires. Ja, bila to težka odločitev? Ne. Ne. To je bila v bistvu odločitev takojšna, ne, zato ker mi je bilo tak, wow, to je super močno, to mene super zanima, ampak ne bom se tega od Slovence učila. Ne. Pa ne, nič proti Slovence, ampak se mi zdi, da če že gre to za... Vse ni folklora, ampak na nek način je folklora. Ne. In če se ti greš učiti, si želiš učiti folklore, potem je že dobro, da poiščeš nekoga, ki avtentično to obvlada. Potem se je tvoja pot začela naprej. Začela si plesati, obvladala vse korake in zdaj le v kakšni fazi si, že poučuješ, seveda lahko rečeš, da si že profesorica tanga. Uf. Ali te, tega ne more reči evropski plesalec? Tudi to je zelo, zelo zanimiva stvar, kar si zdaj izpostavila. Dejstvo je, da bi nek argentinski plesalec, oziroma rekel, da vprašanje, ali lahko evropejec uči tango, ne, kar se meni zdi malo hecno, zato ker na nek način je tango to, kar je, zato ker je prišel v nekem obdobju v Evropo. To je ena stvar. Druga stvar, tango je, kar je zaradi evropskih izseljencev, drugače tanga ne bi bilo. To so Evropejci, to so Italijani, to so Španci, to so Francozi, to je vse, kar je pač tam v tistem trenutku bilo. Se to ni južnoameriški ples, ne?
Tako da je to zanimivo, ampak je pa ena stvar, ki ko si tam in jaz sem v bistvu v Buenos Airesu preživela 3 leta, ne? Vsega skupaj, 5-krat sem bila tam in na zadnje leto pa pol skupaj v enem kosu, je, da ugotoviš, oziroma vsaj moja ugotovitev je bila, da je tango nekaj druga, kot sem si jaz predstavljala. Tango se dogaja v duši tistih ljudi tam. Tango ti tam čutiš in dihaš v mesto. Ne? Kako je to mesto na nek način kaotično, dramatično, vroče, polno energij. Na nek način je tudi mesto ful ustvarjalno. Ljudje si dosti več upajo poskusiti stvari, ni to tak, ne? Zdaj, aha, jaz sem sodobna plesavka in pika. Ne? Ti si sodobna plesavka, ampak zraven se učiš, ne vem, francoščino, pa se učiš masažo, pa je cela gora nekaj stvari, tato v bistvu so ljudje na nek način bolj na površini, ampak po drugi strani pa zelo široki. Ne? Iz Maribora v Buenos Aires do Ljubljane, kako pa si prenesla ta duh, se ga sploh da prenesti, duh tanga v Slovenijo, v Ljubljano? Zdaj poučuješ v Ljubljani. Ali sploh ne gre za nek prenos duha? Jaz mislim, da najbolj prenašam samo sebe. Ne? Uh-huh. Se pravi, in to, kar mene v tangu navdušuje. Ne? Se mi zdi, da skozi tango, kar še nisem znala, rečemo tako, še nisem znala skozi sodobni ples toliko, je, da lahko živim to svojo strast in svojo ženskost na drugačen način. Spomnim se, da sem se v bistvu o ženskosti spraševala že ne vem kdaj. Ne? In tu z tangom je to postalo še dosti bolj močno. Ne? Kdo sploh jaz sem? Kaj sploh ženska bit je? Ne? Ali je to zdaj, ne? Zdi se na nek način, da v tango imaš tega mačo moškega in potem imaš žensko, ki sledi, ampak to je samo zunanjost. Ne? Mogoče je to tako kot v družinah, ko gledamo, ne? Da je oče sicer glava družine, ampak vsi vemo, da mama doma. Ne? Podpira 3 vogale. Tako, ne? Teda je v bistvu zelo zanimivo. In še najbolj zanimivo mi je tudi to, da se mi zdi, da skozi tango lahko vsaka oseba ful zraste. Predvidevam, da smo Slovenci, kot te tako poslušam, nekoliko zadržani. Se bojimo, da se, da tako rečem, zaljubimo v svojega soplesavca, v svojo soplesavko. Se bojimo teh čustev. Mogoče, jaz ne bi rekla niti, da se bojimo, ampak ni navade. Ne? Uh-huh. Ni navade dotika. Kar je logično, se smo v Evropi, ne? Tu je čisto drugačno. Ne? Pa če že greš v Italijo, je tudi že jug drugačen od severa. Ne? Se pravi, in imamo to neko, tudi ta neki slovanski ponos, ne? Ki ti v bistvu naredi zelo samo svojega. Ne? Nisi toliko povezan z drugim. Ne? In to je tudi se mi zdi zelo drugače, zato ker ko si ti tam, v Južnji Ameriki, ta individualizem ni tako močen. Ne? Je dosti bolj močno družina in kakor hitro imaš ti družino kot eno močno enoto, takoj smo dosti bolj fizični. Ne? Zato, ker te mama carta, ker te ata carta, ne? Je najbolj normalno, da sediš pri očetu v naročju, ne? Ne vem še kdaj. Ne? Teda, ja, Slovenci imamo tu neko drugačno tradicijo, neko drugačno zgodovino za sabo, ampak se mi zdi, da ko pa se enkrat spustijo ljudje v tango, pa zelo hitro začnejo uživati v dotiku. Bom ti kar priznala, da nekako odzvanje v plesnih krogih bralcev mojega spletnega portala, tvoj stavek, ki si ga dejala, če bi moški vedeli, kako seksi so, ko plešejo tango. Kaj si pravzaprav s tem mislila? Jaz ne to, vem, kar jaz si rekla. Ja, mislila sem točno to, ampak tudi to, da ne vem, zakaj je takšen tabu moški, ki pleše. Ne? Ker je to res nekaj zelo privlačnega. Zelo privlačnega. In to je v tangu zelo zanimivo, ne? Da ženske so ful lepe. Ne? Moški pa so moški. Ne? Eni so bolj lepi, drugi so manj lepi. Ne? Ženske pa pač se naredimo lepe. Ne? In, ampak tam dobijo moč zaradi tega, ker znajo dobro plesati. In to, ko ima moški moč, ne, nekaj zelo lepega in to, da ti da to moč ples, ki je komunikacija z drugim, jaz res ne vem, ali kaj je bolj privlačnega. No? Vlasta, bodiva zdaj le konkretni, kje lahko ta, občutimo tvojo moč, tvojo strast in ta tvoj seksi nastop, kje poučuješ? V tem trenutku, mislim, jeseni bom začela učiti v Mariboru.
v Vetrinskem dvoru v povezavi z društvom Nagib. V Ljubljani pa bom zdaj učila na dveh lokacijah. Ne bom zdaj rekla še, da sta to dve tango plesni šoli, čeprav je oboje je na začetku. Ne? Se pravi, sama poganjam svoje društvo Tangera in bom učila v centru Premik ob sredah začetni tečaj in ob torkih tehniko. To je nekaj, kar je moja strast, ker je delo z telesom. In pa v plesni šoli rečeva temu tango popki. Ko te takole gledam, Vlasta, se mi zdi, da se je tvoja plesna konstitucija od sodobnjakinje do tangere vendarle nekoliko spremenila. Ja, petke je dobila. Petke je dobila. So petke tudi tvoj predmet poželenja, ki si nam ga prinesla? Tako, tako je. Prinesla zakaj sem svoje... so tele posebne petke? Ja, prinesla sem svoje najljubše čevle. Ja. In kar je v bistvu meni kot sodobnjakinji, kot ko so prej pogovarjali osebi, ki hodi v trenirki naokrog, ne, je bilo zelo zanimivo, ko sem si prvič obula pete. Jaz namreč prej nisem pet nosila in tango sem začela plesati pri svojih 33 letih, teda je to zelo pozno sem vpeljala ta seksi element. Nenavadno je in neprijetno na začetku, ampak ko ti začneš enkrat to zares delati, postanejo petke podaljšek tvoje noge. In polno je stvari, ki jih je zaradi pete lažje izvesti, kot pa če si na celem stopalu. Sploh, ko gre za te pivote, za te obrate, bi moral biti ali tako natreniran kot baletka, ki zmore se vrteti, ne? Ali pa imaš to peto, ki ti služi kot pripomoček, da ne rajš toliko dela. No, bosa noga oziroma bulerje pa ima še vedno obute tvoja hčerka April. Oja. Nekako je podedovala to strast do plesa. Kako gledaš na njeno kariero? Jaz sem mislim, da ena izmed najbolj ponosnih mam na svetu. April je fantastična. In ne samo plesavka, tak se mi zdi, da česarkoli se dotakne in se na nek način... Razcveti. Tako. Vlasta, hvala, ker si bila gostja oddaje Parada plesa. Super. Po oglasih prihaja Tijan Čehič, ki Vlasta, verjemi, nima nobenega sramu, da pleše. In ima ful nagrad. Tako je, ima ful nagrad. Sedemkratni državni prvak in evropski prvak po oglasih. Lep plesni pozdrav Tijanu Čehiču. Tijan, živjo. Živjo. Nekod si mi dejal, Tijan, da v plesu vidiš samo dobro. Je temu še vedno tako? Ja, pa mislim, da bo tako še zelo dolgo. Mami te je kot mladega fanta upisala v plesni klub Bolero, ker si bil zelo živahno bitje in Bolero ostajaš zvest od takrat, ko si se upisal. Zakaj? Ja, v bistvu v Bolero sem torej od samega začetka, ja, že 10. leto mislim, da je bilo zdajle in... V Boleru mislim, da vse teče super, super se razumem s svojim glavnim trenerjem Matevžem Česnom. Pripadaš pa plesnim zvrstem, ki niso hip-hop. Ja. Si se poskušal kdaj v hip-hopu? Tekmovati v bistvu nikoli, ampak zelo rad hodim na kakšne klase, predvsem tiste, ki so bolj jazz funk, vsem da je še neka mešanica jazza. Ampak ja, mislim, da je nam džezerjem vsem mičken lažje tudi plesati hip-hop, kot kar pa hip-hoparjem, ker je nek balet oziroma džez osnova. Kaj je zanimivega, kaj je vznemirljivega v džezu šovu, moderno, da rečem, da kar zaobideva vse, recimo vse tri tekmovalne plesne zvrsti? Ja, v bistvu še posebej prišel dan, so mi je najbolj všeč ta svoboda, da lahko kombiniramo vse stile. In pa ta svoboda, ustvarjalnost in pa idej. Torej, najbolj izstopajo tiste točke, ki so unikatne, ideje, ki so nove, še nikoli videne. Tako da to je prišel dansu nekaj najboljšega. Pri moderno mi je zelo všeč ta sproščenost in pa v bistvu kako uporabljamo telo in tla in pa kako uporabljamo v bistvu gravitacijo v naše dobro. Pri džezu se pa vračamo v bistvu malo nazaj v zgodovino,
pa je čisti ples, čista tehnika in tudi to velikrat zapaše. Ja. Na eni strani si plesalec, tekmovalec, na drugi strani pa ne rečeš nikoli ne za kakšne zanimive plesne projekte. Tako, kaj ti pomeni to mešanje, skakanje, da rečem, iz enega stila v drugega? V bistvu meni tekmovanje še zmeri ogromno pomenijo, ker sem mnenja, da res z njimi rastemo in nas delajo vsakič boljše, ampak te nastopi in pa predstave različne in projekti so pa še tista dodatna pika na i in v bistvu kar ples pravzaprav je, da usrečujemo druge, da usrečujemo sebe in da pomagamo drugim ali pa sebi, tako da mislim, da so te projekti in predstave ta pika na i, da naredi ples še toliko boljši. So ustvarjal si tudi predstavo Življenje je vrednota, tudi si nekako kot sokoreograf podpisan. Je v tebi čutiti že mnogo te koreografske žilice? Ja. Mislim, da vsako leto bolj si se vidim kot koreografa, kot pa plesalca. No, zdaj še par let seveda kot plesalec, ampak že ustvarjam mnogo koreografij, naprimer svoje solistične točke si, ker jih imam letos naprimer tri, pa že drugo leto ali tretje tri, se z Matevžem malo razdeliva, on ponavadi mi naredi eden, dva solota, jaz pa isto enega ali pa dva. Potem letos sem tudi že koreografiral torej to predstavo Življenje je vrednota skupaj s Katjo in pa tudi v Boleru že koreografiram solo in pa duo točke tekmovalcem mlajšim. Kaj te pri tem vodi? Glasba, plesalci, tema, kaj? Predvsem glasba. Mislim, da zelo rad delam res na glasbo in pa prvič, mnogo ljudi me je vprašal, v bistvu, kako koreografiram, kako pridem do ideje, do gibov. In v bistvu jaz si prvič spustim glasbo in potem improviziram in ko mi je nekaj všeč, čim hitreje probam ponoviti, tako da ponovacije veliko tudi snemam. Pri tem malo razmišljaš, kako bo gledalec, publika sprejela tvoja koreografija, koketiraš tudi s tem momentom? Ja, predvsem kar se tiče tekmovanja in pa tudi na predstavi. No, zelo rad se postavim vlogo gledalca in ker sam vem, kako mi pomeni, ko me plesalec pogleda v oči in z mano v bistvu zapleše, čeprav ga samo gledam. Si tudi reden obiskovalec plesnih predstav, te kar videvam, kolikor ti čas dopušča. Kaj recimo, po kakšnem principu pa to izbiraš? Ja, tako kar kaj vidim, kar je najbolj oglaševano oziroma kar mi kdo predlaga. In ja, čim bolj probam raznolikati po stilih, po temi, po glasbi. Imaš kakšno ime, ki te recimo pa posebej všečno ali te spremlja mogoče tvojo celo plesno kariero, da... Ne, to prav posebej ne, ampak naprimer vsako leto, ko gremo v Londonu, me zelo navdušijo musicali. To mislim, da ti da lahko veliko inspiracije, predvsem za show točke, ker je uporaba glih tega kostuma, rekvizitov, zgodbe. Tudi letos si bil na dopolnilnem tečaju, oziroma si se izpolnjeval v London. Kaj, zakaj je London tako poseben, ker je blizu, ni tako finančno, predvsem verjetno zaradi tega velik zalogaj, zakaj? In pa pedagogi, verjetno. Ja. Mislim, da je to eden izmed takšnih studijov, pa in Apple Dance Studio, kakor si želimo plesalci, da bi bili tudi naprimer v Sloveniji. Ampak ker tega ni, moramo mečkan odpotovati kam, tako da je London ena izmed najbližjih destinacij z vsem takim priznanim sklopom pedagogov in pa plesalnic. Mislim, da vsakeč pridem nazaj iz Londona, polna vdiha in pa novega znanja. Praviš, tekmovanja so vznemirljiva potrditev, da si na dobri poti, sedemkratni državni prvak in evropski prvak. Yeah. Poveva v še v katerih plesnih stilih. Leto sem bil v bistvu prvič solotom, evropski prvak. Prej sem bil velikrat tretji predvsem, tako da zdaj je bila to letos ena nova stopnička zame in sem zelo vesel. Sicer mi sama mesta res ne pomenijo tisto največ, ampak je pa še neka dodatna potrditev, tako da sem bil res zelo vesel. Ampak ja, tudi veliko plešem v malih skupinah in pa v formacijah. V bistvu mi uspehi v malih skupinah še mogoče največ pomenijo, zaradi tega, ker to smo vseeno skupini z najboljšimi prijatelji in je nekaj posebnega, ko plešemo na odru skupaj, ker ko se sam vseeno ni tiste največje iskrice, kakor če je to sedem tvojih najboljših prijateljev. Ki bodo, verjamem, navijali tudi na svetovnem prvenstvu. Ja. Bo kljukica narejena, če osvojiš, ko osvojiš, recimo letos? So pričakovanja takšna?
delaš plane, razmišljaš o tem, da stojiš na najvišji stopnički sveta. Ja, kdaj razmišljam, samo se pol probam odmaknem z tega, ker se probam spomeniti, kaj je bil moj prvi namen in se tega držim, da sem neizmerno imam rad ples sam, tekmovanja so samo ravno zaradi te osebne rasti, tako na plesnem področju kot osebnem. Kdaj je ti jo najbolj razočaran, kar se plesa tiče? Ponovat takrat, ko sam sebe razočaram, ko ne odplešem tako, kot sem si zamislil. Jaz sem eden izmed tistih plesalcev, ki veliko bolje pleše na treningih, kot na predstavah, tekmah, torej na stopih. Tako da glede tega sem velikokrat razočaran, čeprav potem se ponovadi sprostim v naslednjih kolih in takrat je pa prav v finalnih predstavah, takrat pa res nekaj najlepšega, ko se še med točko sam naježiš. Delaš poleg klasičnih teh treningov za kondicijo, za vežbanje koreografije, še kaj drugega, kakšna, bom rekla, psihoterapija, kakšna joga ali kaj podobnega. Ja, si razmišljal o tem, da ti razbije to tremo pred nastopi? Sem veliko razmišljal že o tem, ampak mi trenutno čas še ne dopušča. Samo ravno razmišljam, če ne bi nič študiral o plesu, ker vseeno me bolj zanima komercialna stran plesa, torej bi mi predvsem pomagale audicije. V študiji so pa bolj mogoče za umetniški ples, kar se tiče glede odrov in tako dalje. Tako da mogoče razmišljam celo o študiju psihologije, ker mislim, da mi bi tudi zelo pomagal pri plesu, ker vem, kako zelo je vse v glavi. Tako da takrat, ko se prepričaš, da ti bo uspelo, ti potem na odru res, če je veliko ur treningov za tem. A najprej bo treba opraviti maturo, si zdaj le četrti letnik Bežigrajske gimnazije. Ja. Slišim, da si dober učenec, ja, da ti to ne povzroča nobenih težav. Ne, se trudim. Imaš tudi status. Ja. Sošolci vedo zate in za tvoj uspeh. Te podpirajo. Ja, zelo. Se veselijo s tabo. Študij psihologije, kaj pa študij plesa? Ja, morda v tujini, ker me v Sloveniji še neč ni prepričal. Drugače pa vse kakšne izobraževanja in pa, kot sem rekel, bom probal kakšne audicije, predvsem kar se tiče komercialnega sveta. Torej, s kakšnim pevcem mogoče ali pa kaj takega. Velika podpornica tvojega plesnega udejstvovanja, tvoja mama. Ja, zelo. Brez nje verjetno tudi Tijana ne bi bilo. Tako, ja. Kako se to kaže, ne samo, da te vozi na treninge, ampak verjetno ja, tudi kako drugače. V bistvu mislim, da je ta ljubezen do plesa res prešla tudi na njo. Ker vsako leto bolj sam ljubim ples, vidim, da je tudi ona in zelo je vesela in ponosna, ko vidi, kako uživam v tem in mislim, da je res ne bi mogel zamisliti boljše mame in podpornice, ker me res podpira 100% in še bolj. Tale obesek je padel z kakšnega božičnega drevesa ali ne? Tole je pa v bistvu zvonček, ki nam ga je dala učiteljica v osnovni šoli. Ob koncu, mislim, da 5. razreda, ko nas ni več učila in je vsak dobil svoj zvonček in je rekla, da vsakič, ko bomo imeli neko željo oziroma cilj, ga pozvonimo in jaz se kar tega vraževerno držim, saj mi prinaša kar srečo, vsaj takrat, ko mislim, da mi. Tako da pred vsakim večjim življenjskim dogodkom, ali je to večje tekmovanje, ali kakšen pomembnejši test, ali kaj, vedno pozvonim in se zaželim željo. Okay. Predlagam, da kar zdaj pozvoniš, pa si na tiho nekaj zaželiš. Lahko. Lahko, okej. Okay. Meraj zamižim. Pametno. Če bi jaz zazvonila, verjetno ne bi veljalo, ja, ampak vsem, jaz bom na glas povedala, da ti jaz želim, da postaneš svetovni prvak. Hvala, ker si bil gost oddaje Parada plesa. To je bil Tijan Čehič, prej Vlasta Veselko in to je bila Parada plesa. Še vedno edina oddaja v plesu na slovenskih televizijah. Plešite ponovno z nami čez 14 dni, tudi zato, ker je dan s plesom. Odličen dan. Lep plesni živjo.